sem še hodila na nogah. Bog, kako sem hodila. No, pretiravaš ti in hodila, babica. Revija! Ni zate. Plajo sem jednako starim papirjem. Za ston, pa sem si rekla, ja bom pa kupila. Kaj? Lepo si prvoščo. Pred vojno si hodil še pa še. V kino, na vaple, na minjončke kri. Oprosti, ker te prej nisem poklicala na mobi, ampak nimam mobija. Jaz pa že premišljujem. O tistem dopustu, ki ga ne bom imela. Berem, jaz sem se končno odločila, ne, ni govora. Stanovanje je domiselno urejeno tako, da se pomanjkanje sobe male kovilske deklice, odsotnost svetega miru, čemerne invalidke in nemir Haline, 51 let, nahajajo v tej isti in edini sobi, kjer si kot dolg dan sporočajo o pomanjkanju svoje sobe. Zato, ker papež ni postal človek, ampak Nemc. Dobro, da nisem le tam, dobro, da nimam fotkiti. Ko so v Varšavo prodrli Nemci. Ja, vem! A si spontana popotnica? To preljubna zapečkarica? Seksi vampirka, zgarana deloholičarka, kreativna upornica, nepoboljšljiva globetrotterka, debela svinja ali precenjena zamrznjena panga iz Interšpara. Stavbo bi bilo najbolje porušiti. Dobro bi bilo, če bi jo že med vojno. Kasneje so lahko s tem težave. Na njenih razvalinah pa zgraditi razmeroma elegantno, večnadstropno poslopje. Normalni ljudje bi v njem kupili stanovanja. Vanj položili ležišče Rika iz Ikeje, mizo Starka iz Ikeje, vazo Roste, rože Hamma, vodo za rože Lipke, sobni zrak Greta, samega sebe, sebe. Sploh ne morem pisati svojega scenarija za film Kon, ki je jezdil konja, ki je bil zelo razupit in je pobral vse nagrade. Kamera ujame v deliriju tresočega se očeta, ki leži na pogradu in vleče k sebi šlauf iz trebušaste pletenke, iz katere pije umazano zavorno tekočino in kot zmešan bruha kri naravnost na zlizano prevleko. Švenk na okno. Na umazani šipi še nezamenjeni s plastično trepeta samoten izgubljen pramen sončne svetlobe. Računalniški prehod kamere skozi šipo v lokalnem smetnjaku s starim papirjem nad vse simpatičen mešanček, mladošče ne, ki ugane norčije z odvrženo revijo, naprimer zate, iz katere se smehlja lep, mlad, ženski obraz. Noben. Niti en brezvezen kritikastrček mi ne bo več rekel, da ne pustim gledalcu nobenega upanja. Kulim si dlake iz nosa in iz ušes. Moja žena se celo norčuje iz mene in mi prav, da sem pederček. Seveda nima nič proti gejem. Posmehuje se le njihovi določeni, simpatični, nadvse komični, neokusni pomekuženosti. Vaš junak doživi tudi notranje spremembe. V ozadju je Poljska v času sprememb in divji kapitalizem, ne? Naš mali tukaj in zdaj, naš mali tam in gotovo ne prej kot leta 2045, naš mali na zahodu je pa že, tukaj pa še ne. No, ampak ne bom tega naredila, zato ker sem debela svinja in se ne bom zdaj vrmetala svojimi mislimi. In pa ta film sploh ni bil všeč, sam preklinjali so pa kadili. Fotoreportaže o izvedbi njenega obupanega dejanja bo objavil Super Express. Kako se je spretnim fotografom posrečilo ujeti trenutek samega samomora, bo za zmeraj ostalo zunaj zanimanja bralcev, ki jih je tragedija šokirala. A vendar jih je utrdila v tem, da ne hodijo od doma po 16.30 ure. Nepravičnost je tako nepravična. Tisti izključeni so popolnoma izključeni. Družbena občutljivost je pa tako občutljiva.
To je težko delo. Več, kar sem jim zgodil, da sem bila v celem dnevu, ki sem ga enolično prebila tako, da nisem jedla, nisem pila, medtem pa še nisem lulala, nisem kakala, medtem se pa še potila nisem tako zožena, podaljšana in zdolgočasena, da sem se preprosto spustila na zofo v Photoshopu in nisem imela moči, da bi šla domov. Film Konki je jezdil konja. Utrjuje pocukreno in poštirkano podobo pseudosrečne stereotipne vloge ženske. Spreminja jo v predmet, oži, širi in oduzame njen naravni popak. Jaz pa nisem nobena feministka. Jaz sem debela svinja. Mene ne bo nobena govoril na noben splav. V starih časih, ko so na svetu še vladali božji zakoni, so bili vsi ljudje na svetu Poljaki. Vsak je bil Poljak. Nemec je bil Poljak. Šved je bil Poljak, Španec je bil Poljak. Poljak je bil vsak. Preprosto vsak, vsak, vsak. Nismo nobeni Poljaki, ampak normalni ljudje in pa nas je vse v redu! Konec! Tako bi izgledala zadnja scena v filmu, če bi ga taj posnel.